Eu am Fițco. Kliču me Fițco, ali pa Fițe. Star sam 18 let. Visok sam 183 cm. Tehtam 74 kg. Po horoskopu sam vodnar. Prihajam iz Domžal. Igram na poziciji zadnjega veznega. 43. Zelene. Najljubši gol bi bil lani proti Brinjam. Pred tekmo rad poslušam glasbo. Moj vzornik je Cristiano Ronaldo. Navijam za Real Madrid. Najljubši trener mi je Zinedine Zidane. Moj drugi sport je košarka. Rad poslušam več vrsti glasbe. Njih je več. Hitri in drzni. Burger. Imam. Na morje večinoma hodim v Umag. Spat hodim okoli 11. Najprej se umijem zobe. V prostem času se rad družim s prijatelji, družino pa punco. Karijero bi rad nadaljeval najprej tukaj v Domžalah, ker je to moj domač klub, potem pa kje v Evropi.